Konferenca Zaslužek na internetu je presegla moja pričakovanja. Razprodana dvorana, 6 mojstrov spletnega zaslužka s podjetij po celem svetu je povedalo svoje taktike in strategije za leto 2019. Sedaj pa v prakso služiti denar na internetu. Ja, sam seminar je odličen, tudi odlična tema, od Žana, od Matija, ta res aktualne informacije, kar koristijo vsem, tudi od Tomaža, kako se optimizira, z nadaljevanjem bom pa videl, kaj bi jo še povedal. Sem David Fabian, imam svoje podjetje, ki se ukvarja z digitalnim marketingom, sem prišel na to konferenco na povabilo Žana, ki tudi skupaj sodelujeva in sem zelo vesel, da je se nabrala polna dvorana ljudi, zelo pozitivni odzivi za enkrat in tudi odlični predavatelji, ki znajo povedati svojih praktičnih primerov, kako se da z pomočjo spleta zaslužiti in realizirati svoje ideje na način, da z pametnim delom hkrati še uživaš, ne samo delaš. Danes se udeležujem tega dogodka in sicer seminarja, ki ga je organiziral gospod Žan Nekrep. V prvem delu sem zelo zadovoljna, dobila sem veliko informacij, veliko kontaktov in se pravi, moja zgodba postaviti spletno trgovino se začenja z današnjim dnem in upam, da bo ta zgodba uspešna.